dobro, da preizkusiš svoje, kako ti gre v čem športu, da vidiš, če boš podrl slovenski rekord, to mi je, da moraš še 100 dopolniti do konca. Jaz sem zdaj pri 6. Jaz sem šla že 3x6, jaz sem že včeraj bila, enkrat pa danes sem bila, še 2x, pa zdaj grem še 3. Zdaj bom dala listek v bowlo noc, zato da gre za žrebanje za nagrade. Na Ptuju počasi zaključujemo športnimi izzivi, otroci so bili čudoviti, zdaj pa seveda sledi nagradno žrebanje. Potem pa se selimo na olimpijske igre, kjer bomo navijali za domačina Kristjana Čeha. Četrtek, petek in soboto pa se vidimo na olimpijskem festivalu Pariz 2024 v Velenju, kjer bomo navijali tudi za našo Janjo.